Dovolite mi, da v skupnem imenu pozdravim tudi vodstvo šol, ravnateljici in ravnatelja, ki ste se tudi odzvali našemu povabilu, da so med nami tudi predstavnice ali predstavniki občine Kamnik kot pokroviteljice te prireditve. Imamo pa poslej rekordno število nastopajočih zborov, to je 12 otroških in 6 mladinskih. Napoved prvega zbora, to so najmlajši, prihajajo iz glasbene šole Kamnik otroški pevski zbor pod vodstvom Simona Skalarja. Prišla bo pomlad, otroški pevski zbor glasbene šole Kamnik. Izvolite. Thank you.